dejansko ta video že posnela in ob montiranju ugotovila, da je cela slika motna, jaz ne vem zakaj, meni to fotoaparat dela zadnje čase, zato sem se odločila, da se spet usedem pred kamero in še enkrat posnamem. A ja, sem pa v pižami, tako da... Najboljše, da začnemo. Ok, prva stvar je iz Stradivariusa in sicer en čist basic črn puli. Mislim, da tu pride skozi prav in mi res ni žal pri zasebi, samo 8 evrov, ampak je itak ful udoben, pač najbolj udoben material, unka ne švica, unka ga imaš lahko po cel dan in se še zmeri počutiš ful dober in ja, the best coat ever. Ok, naslednja stvar je iz H&M-a in sicer jaz sem ta puloverček videla že eno leto nazaj v H&M-u in mi bil pač noro všeč, no jaz hočem imeti tak pulover. Ampak je bil 20 evrov in kot jaz ne zapravljam veliko za cunje, sem se odločila, da ga ne kupim, ker imam preveč puloverjev, preveč imam vsega, tako da ga nisem kupila in... Pol ga enostavno več nisem najdla v H&M-u, čeprav sem si ga želela. In zdaj na Dunaju sem ga videla v trgovin in sem rekla, pač lej, tu je destiny, da dejansko je še zmeraj v trgovin in sem ga kupila. Govorim pa o tem prečudovitem pulovrčku. Ja, kot sem pa rekla, je bil pa 20 evrov. Naslednja stvar je, da prekinem se, po mojemu rečem, pri vsakmu kosu, ok, jaz ne vem, kaj mi je. Dobro. Evo, tu je taka dolga jeans jakna. Je iz strani, zdaj ne vem, a je Joins ali je Dress Lily. Tu bom pogledala in od spodaj pustim linke od vseh stvari, upam, da vse najdem, da vse še prodajajo. Dolžina, the best. Edina stvar, ki me malo zmoti, je, da je pač enostavno pretanek. Ni un jacky, ampak je bolj kar neka srajca dolga. In tega zdaj jaz pač ne morem nositi, ker zdaj nosim jaz že bundo in debele puloverje. Ker ne bom zmrzvala zunaj, a ne. Pač jaz si predstavljam to imeti na, ne vem, neko oblekco spomlad, v bistvu že jesen, če bi bil ta prehod, ne da smo direkt padali na kar 0 stopin, dobro, čeprav pa so pa kar narasle temperature, v glavnem, ta vreme mene čist mede, sploh ne vem, za katero sezono se naj začnem oblačiti, tako da ja, kakšna oblekca, kikelca, krilce, bo čist enostavno dobro še, ker bo šlo zravno vsega, nimam pa niti enih kavbojk v tej barvi, tako da dva različna džinsa pa... Jaz še zaenkrat nisem prišla do te točke. Kupila sem še eno jakno in sicer iz strani Zaful. Verjetno ste že videli, ker sem tudi na Instagramu vprašala za vaše mnenje, naj kupim to jakno ali neko oblekso in na koncu sem se odločila kar za to jakno in sicer govorim o tejle jaknici. Kaj je stvar te jakne? Malo me je razočarala, ker ko sem jaz videla to jakno na Zafulu, sem bila tako no... To je moja jakna, to je jakna ustvarjena za me. Rozrdeča kombinacija, jacky, kar sem itak obsedena. Ampak fora je, da tu ni jacky, tu definitivno ni jacky, ni nobena jakna, ampak je srajca. Je res pet ful tanek material, jaz ne vem, če se vidite, ampak a bi se jacky dal takole mačkat lih, tako enostavno sigurane. In
Ja, to mi je tako kar malo na bed, pa mislila sem, da bo mogoče jih malo krajši, da bi prišel ful hudo na visoke hlače, ampak je pač normalna dolžina. Pol zmotila me je še ena stvar in sicer dejansko je pač material malo zmuckan, kaj da bi nekdo že nosil ta džeki, pač se vem, da ga ni, ampak jaz ne vem, če se bo kaj videl, verjetno, da ne. Verjetno, da se ne vidi, ampak v glavnem malo že tako zgleda znucana, ampak okej, sej takrat bi jo znucala, ampak glej, če dobiš novo stvar, pričakuješ, da bo pač nova. Ampak je pa, kot sem že rekla, barva, vse te barve so mi ful zadnja časa delam ono, perfecto, veš. Ne, sej, barve so mi res ful všeč. Edin pač material me je malo razočaral. Gremo naprej na Forever 21. Kot vemo, Forever 21 ni v Sloveniji, torej jaz sem 3 kose kupila v Mehiki in enega na Dunaju. In začnimo s kosom, ki ga jaz redko kupim, v bistvu mislim, da ga nisem že ful časa in sicer kavbojke. Kot veste, vsi, ki me spremljate na Instagramu, jaz v bistvu nosim v 95% svojih stylingov, hlač, sem svoje leviske, ker so mi pač to barva, mom jeans itak. Ampak zmeri sem si pa nekak upala, da bom dobila oprijete hlače, ki mi bojo sedle, ker men ne pašejo oprijete hlače. Jaz vse hlače, ki jih probam v trgovin, pač, ki so oprijete, zgledajo na men toliko čuden. Ono, jaz nimam tako unih bokcev odkule, ampak sem pač bila ravna in nikoli si nisem bila všeč oprijetih hlačah, ampak zdaj se je zgodil čudež. V Mehiki sem videla hlače, katere so bile 33 evrov, kar jaz verjetno še nikoli v življenju nisem dala toliko za hlače. Leviske sem dobila na mojemu butiku, zaston, menala, tako da... ja, te hlače so pa dejansko prijete in so mi dejansko hude, ful in... Evo, jaz ne vem, mogoče ste jih videli že na Instagramu na moj slik. Kaj fora, niso samo prijete, ampak imajo pač še en ful hud detail. Tule. Ja, te hlače so na zvonc, kar sem si tudi ful časa želela. Igor, pet ven. In še ena ful huda stvar je, da imajo pač ful hude žepe, ki ti naredijo dejansko boljšo ritku, kar imaš v resnic. Veš. Pa še tu zdaj, tu se zihno videl, ampak tle sta dve različne barve. A se vidi? V glavnem pač hlače so mi the best in... Edina stvar, ki mi je ful zoprna, je, da grejo najbolj z petom in ne z supergam, kar pa jaz tudi večinoma časa nosim. Ko sem pač izbrala si te hlače v trgovini, sem rekla, da bom pač še neko majčko zraven probala, ker mislim, da sem imela v trgovino oblečeno oblekco. In mi go reče, naj probam pač eno majčko, katero sem pol kupila, mislim, da je bilo to zdaj čist pravč logičen. In mi dejansko ful skup sede, tako malo nam hippie style, iz časa 70-ih in pač noro. Tu je ta majčka. Dejansko ima še etiketo, ker je še nisem uspela nositi, ker se mi zdi malo premrzlo in jaz ob takmo času ne maram ravno kazati trebuha, ledvic, ker pač se vemo vsi za kva, ampak ne razumem punc, ko hodijo po zimi s topi in visokimi hlačkom. Sorry!
Naslednja stvar, ki sem jo kupila ravno tako v Mehiki in v Forever 21, je bila ono malo izven moje cone udobja in ne zaradi barve, ampak zaradi same oblike. Ne, sej bom pokazala zdajle in boste mogoče vedeli, o čem govorim. Evo, pač žametna roza. Kikljica, krilce. Roza mene tu ne mod, barve, lahko dam nase, pač sem lahko zaradi barv pozornosti. What? Fora je, da jaz stanov sem opretih stvari, pač mislim tako nasploh, nimam opretih kikljic, oblekc in to je edina, ki jo imam, probably. Ampak ja, jaz sem, ko sem jo videla, mi je bilo tako barva in tako, no, wow. Ampak sem bila prepričana, da ne bom spravila nase, ker pač prijeta obleka in da se mi bo tle trebuh videl in da bo vse grozen. Ampak jaz sem dejansko to oblekla in pač dejansko mi je bilo cool, pač ono, nisem videla trebuha, prvo kot prvo. Drugo kot drugo je pa tako raztegljiva, ker lejte zdaj to. Da lahko pojem še največje kosilo na svetu in jo bom še zmeri spravila gor in je pač the best. In spet, zdaj ne bom imela, ker je premrzlo, tako da čakam na pomlad in se že čisto predstavljam s kakšno krzneno jakanco, umetno seveda, in itak, džins jakna, pa črna majica, v bistvu. Jaz ko lahko sestavim styling iz tele kikljice, iz črnega pulja in iz moje nove jakne. Evo, prišli smo do zadnje stvari in tu je sicer overall, ne vem kako se reče, oblekca z naramencem, ki imaš od spodaj majico. Jaz sem obsedena s temi stvarmi, jaz sem polet nosila skozi svojo to tako džins oblekco, ker mi je enostavno najlažje, da lahko daš samo eno majico v spodaj, tu čez in je top. Ampak ne vem, jaz sem v trgovinah do zdaj videvala sam oprijete večinoma. In tako sem bila pač, ne, kot sem že rekla, ne nosim oprijetih stvari. In zdaj sem dobila perfektno zase. Torej, govorim o tile lepotički. Prvič, roza, ne sej, ta je malo bolj pudrasta, kar dejansko mislim, da mi ne paše toliko. Ampak mi je bil ful všeč material. In ti detajli, ono mislim, koliko noro. Tako da sem se odločila, da jo vzamem, seveda ni opreta, pride kot nek balonček, bote videli na videu, ki bo zdaj se predvajal, ampak v glavnem, meni je bila top, bila je 25 evrov. In ja, bila je ful cute. Evo, tu je bilo tu za danes. Dobila sem pač nekaj stvari, kupila sem jih, kar se redko zgodi, ampak, ja. V bistvu, če hočem snemati take videe, ko so mi pač ful coolski, moram začeti kupati stvari, jaz pa ne kupujem stvari, tako da. Kje je logika, Lili? Ja, zdaj tudi v bodoče lahko pričakujemo en haul, ker pričakujem 4 nove zimske kose in sicer puloverje, pa na jopco. Sem se pa odločila, da zdaj v danes naprej karkoli kupim novega za eno stvar, pač en kos gre ven iz moje omare, ker če ne se tu nabija in je vsega preveč in tu je Tjaša del povedala v svojemu videu, ki ga moraš še gledati, ker je pač ful hud in si tako, no, jaz moram jaz zdaj hitro svojo omaro pospraviti in uštimati in vse stran zmetati,
to se moram res lotiti. Ampak meni je toliko škoda stvari, ker jih toliko premalo ponosam in pol to kar pač. Mislim, a bi lahko kaj kupil? Jaz rabim denara, ne pač. Ne sej, vas popolnoma razumem. Lej, če ti je bil video všeč, ga lajki, naroči se na moj kanal, se opravičujem, ker me prejšnjo nedeljo ni bil, I know, zbolela sem in potem smo šli na neki trip, če še nisi videl na mojem Instagramu. Je pa fora, da pač ti, vsi, ki gledate ta video v torek in v petek, pričakujte na neki kanalu dva videa, in sicer v torek predstavitveni video naše skupine in v petek naš neki trip. Tudi jaz se že ful veselim video. In ja, bom postila od spodaj link od neki kanala in pač spremljaj, ker bomo jaz in moje dve prijateljice gor in mislim, da bo ful hud. A ja, pa da se ne pozabim posloviti, itak, lepo se mejte, pa uspešen november, zdaj smo lih začeli, tako da you can do it. Ciao!